Koroška danes pogosto velja za obrobno deželo avstrijskega prostora, a nekoč je bila nekaj povsem drugega. Bila je politično središče slovenskega sveta, neposredna naslednica starodavnega Gorotana oziroma Karantanje, dežela s svojo pravdo, svojim jezikom in lastnim obredom ustoličevanja vladarjev. V tem videu bomo sledili zgodbi Koroške, od časa slovenskih vojvodov Knežjega Kamna in Gosposvetskega polja prek bojev za oblast do trenutka, ko je dežela prešla v roke Habsburžanov. To ni mit in to ni legenda, to je zgodovina, ki je predolgo ostala potisnjena na rob. V osrčju Alp, med mogočnimi gorskimi grebeni, globokimi dolinami, bistrimi rekami in mirnimi jezeri, leži dežela, ki je stoletja igrala ključno vlogo v zgodovini Srednje Evrope. Ta dežela ni bila le geografski prostor, temveč politična skupnost, nosilka oblasti, prava in identitete. To je Koroška. Dežela, ki je varovala vzhodni rob karolinškega sveta in je neposredna naslednica starodavnega slovenskega kraljestva Gorotan. Gorotan ni bil mit ali legenda, temveč zgodnja državna tvorba Slovencev, ki se je v teku stoletij preoblikovala. Kar danes poznamo kot Koroško, ni več celota nekdanjega kraljestva, temveč njegov osrednji ostanek. A prav ta ostanek je postal vojvodstvo, dežela in ena izmed držav Svetega rimskega cesarstva. Leta 1866 je bila dežela Koroška v slovenski knjigi Vojvodstvo Koroško v zemljepisnem, statističnem in zgodovinskem spregledu natančno opisana tudi zemljepisno. Ležala je med 30 stopinjami in 21 minutami in 32 stopinjami in 45 minutami vzhodnje dolžine ter med 46 stopinjami in 23 minutami ter 47 stopinjami, 7 minutami in 29 sekundami severne širine. Pomembno je, da avtor uporablja izraz vojvodstvo, staro slovensko domorodno besedo in ne vojvodina. Prav tako uporablja izraz kraljestvo, ne kraljevina. Ti izrazi niso nepomembni. Kažejo na to, da je slovenski jezik imel lastno politično izrazje, ki se je začelo izgubljati šele v drugi polovici 19. stoletja, predvsem pa po letu 1918, ko so Slovenci vstopili v skupno državo Srbi in Hrvati. Takrat smo v slovenščino nekritično prevzeli srbske politične izraze, kar se je ohranilo vse do danes, kljub temu, da 11. člen Ustave Republike Slovenije določa, da je uradni jezik slovenščina. Že samo ime Koroška odpira pomembno zgodovinsko vprašanje. V slovenščini poznamo imena Koroška, Korotan, Gorotan in Karantanja. Prva tri so slovenska. Karantanja pa je poslovenjeno latinsko ime Karantana. Izvorno domače ime Gorotan pomeni gorata dežela in je nastalo na podlagi naravnih značilnosti prostora. To pomeni, da so domači prebivalci svojo deželo poimenovali sami, v svojem jeziku. Današnja pogosta raba imena Karantanja namesto Gorotan pa kaže na postopno izgubo zavesti o lastnem poimenovanju in lastni zgodovini. Zgodovinarji danes pogosto ločujejo Karantanjo in Koroško. Do konca prvega tisočletja naj bi šlo za Karantanjo, od 12. stoletja dalje pa za Koroško.
A v resnici gre za isti prostor v zgodovinskem razvoju. Karantanja oziroma Gorotan je razpadla, Koroška pa je postala njena osrednja in neposredna naslednica. Enako velja za latinska imena Karantanum in Karintija. Popolnoma drugače pa je v nemški zgodovinopisni rabi. Tam se izraz Kärnten uporablja že v 1. tisočletju, ime Karantanja pa se načrtno opušča. Značilen primer je Arnulf, vojvod, kralj in cesar, ki ga Nemci imenujejo Arnulf von Kärnten. Toda v času njegovega življenja dežela Koroška še ni obstajala, obstajal je Gorotan. Pravilno bi bilo torej Arnulf Gorotanski. Takšno poimenovanje ni nedolžno, z njim se načrtno briše slovenski značaj starodavne dežele. Zgodovina Koroške kaže, da je bila ta dežela dolgo politično središče slovenskega sveta. V knjigi Vojvodina Koroška je iz leta 1910 je zapisano, da so leta 976 Karantaniji pripadale Koroška, Štajerska, Kranjska, Pusta dolina na Tirolskem ter Furlanska z Veronsko krajino. Vse slovenske dežele so bile od 10. stoletja dalje ena upravna celota, združena s slovensko materjo, s Koroško oziroma Korotanom. Korotan se je popolnoma razlikoval od Bavarske. Nobena nemška rodbina se sprva ni mogla trajno utrditi v deželi, vojvodi pa so se pogosto menjavali. Slovenski živelj je bil v tej deželi odločilen politični dejavnik. Korotanski vojvod je imel svoj glas na nemškem državnem zboru, ki je veljal do leta 1648, ko so na Vestfalskem mirovnem kongresu Korotan izbrisali izmed glasujočih dežel. Vojvodi so se smeli zagovarjati v slovenskem jeziku, obredi ustoličevanja pa so potekali v slovenščini na Gosposvetskem polju. Korotanski vojvod je bil skoraj neodvisen vladar. Priznaval je le nemškega kralja kot vrhovnega gospoda, sicer pa je bil v svoji deželi samostojen. Pobiral je davke, koval denar, vodil vojsko, razglašal vojne in sklepal mir. V cesarskem zboru je imel pravico govoriti in glasovati, imel je virilni glas, glas dežele. Iz mejnega pasu med Alpami in Dravo se je tako oblikovalo vojvodstvo, ki ni bilo več le obrambna, temveč politična skupnost. Gradovi so bdeli nad dolinami, samostani so širili polja, pisavo in upravo, mesta pa so rasla ob trgovskih poteh. Koroška je ležala na križišču poti, čez Ljubelj, Predel in Korensko sedlo proti Jadranu, ob Dravi proti Štajerski, ob Zili proti Tirolski. Kdor je nadzoroval te poti, je nadzoroval moč in bogastvo. V 12. stoletju se je na Koroškem uveljavila rodbina Španhajmov, gospodov domačih. Najvidnejši med njimi je bil knez Bernard. Leta 1202 je bil ustoličen na knežjem kamnu ob starodavnem obredu slovenske pravde. S tem je potrdil, da njegova oblast izhaja iz dežele in njenega ljudstva. V zgodovinskih virih je imenovan Princeps-tere in Iudex et Princeps-tere, kar pomeni, da je združeval sodno in izvršilno oblast. Bernard je v svetem vidu oblikoval stalni knežji dvor, uvedel urade in pisarno ter ustvaril lastno upravo, sodstvo in diplomacijo. Mesta Sveti Vid, Celovec in Velikovec je povezal v jedro dežele. Bil je vpet v najvišjo politiko svetega rimskega cesarstva, zvest Štaufovcem in cesarju Frideriku II. Njegovo vladavino so zaznamovali tudi spori z bamberškimi škofi za Beljak, z oglejskim patriarhom in z Benečani. Leta 1227 je dosegel vojaški vrhunec zmago pri Wolfsbergu. Kljub omejitvam je ustvaril politično in kulturno prepoznavno deželo.
Njegov dvor v Šentvidu je postal središče viteške kulture, Koroška pa ena najrazvitejših dežel Srednje Evrope. Da je bila Koroška tedaj slovenska dežela, dokazuje znameniti dogodek iz leta 1227, ko je Bernard Koroški pri vratih z več kot 100 vitezi pozdravil Ulerika Lichtensteinskega slovenskim pozdravom: Bog vas sprejmi, kraljica Venera. Ulerik je ta pozdrav zapisal v obliki: Bog je vas sprejmi, kraljica Venus. Gre za enega najstarejših zapisov slovenščine po brižinskih spomenikih. Že leta 1203 je Bernard obiskal kralja Filipa v Nürnbergu. Pred kraljem je nastopil v slovenski kmečki obleki brez razjahanja in brez snemanja klobuka, znamenja svobode. Predstavljal je svobodno deželo Gorotan, katere vojvod ni bil dolžan klanjanja niti kralju, niti cesarju. Takšen pravni položaj ni obstajal nikjer drugje v cesarstvu. Bernard Koroški je svojo vladavino postavil Koroško na zemljevid prepoznavnih političnih dežel Srednje Evrope. A že proti koncu 13. stoletja se je ravnotežje moči v cesarstvu začelo spreminjati. Stari dinastični red je slabel, cesarji so izgubljali neposreden vpliv, rodbine pa so se vse bolj borile za nadzor nad ozemlji. V tem svetu tekmovanj, zavezništev in vojn je tudi Koroška postala predmet boja velikih sil. Ko je leta 1256 Bernard Koroški umrl, je za seboj pustil deželo, ki ni bila več le skupek fevdov, temveč jasno oblikovana politična skupnost z lastno upravo, pravnim redom in identiteto. A rodbina Španhajmov, gospodov domačih, je kmalu zatem izumrla. To je odprlo vprašanje nasledstva, ki v fevdalnem svetu nikoli ni zgolj pravno, temveč vedno tudi politično in vojaško. V tem obdobju se je v ospredje povzpel češki kralj Otokar II. Premisl, eden najmočnejših vladarjev svojega časa. Za kratek čas mu je uspelo združiti skoraj ves jugovzhodni del Svetega rimskega cesarstva. Koroška je tako za kratek čas postala del večje srednjeevropske ambicije. Toda Otokarjeva moč ni trajala dolgo. Leta 1278 je padel v bitki na Moravskem polju, kar je korenito spremenilo razmerja sil. Na politični oder je stopila nova dinastija, Habsburžani. Kralj Rudolf I. Habsburški je že leta 1276 imenoval grofa Meinharda II. Goriško-Tirolskega, imenovanega tudi Meinhard IV. Goriški, za glavarja oziroma upravitelja Koroške, Krajinske in Slovenske krajine, Vindišemark. S tem je Meinhard postal ključni mož v prostoru slovenskih dežel. Dne 1. svečana leta 1286 pa ga je Rudolf I. na državnem zboru v Augsburgu sprejel med nemške državne kneze in mu poleg Tirolske uradno podelil tudi Koroško. Temu so sicer nasprotovali nekateri nemški volilni knezi, a Rudolf I. je svojo odločitev utemeljil jasno. Koroško je Meinhardu podelil zaradi njegovih dotedanjih in prihodnjih zaslug ter v prepričanju, da rimska država s pomnožitvijo državnih knezov pridobi večjo moč in kras. A podelitev sama po sebi še ni pomenila legitimnosti v očeh dežele. Po starodavni slovenski navadi, torej po slovenski pravdi ali stari pravdi, je bil Meinhard II. Goriško-Tirolski dne 1. kimavca 1286 ustoličen na Gosposvetskem polju. Koroško vojvodstvo je prejel iz rok preprostega in svobodnega slovenskega kmeta ustoličevalca na Knežjem Kamnu.
Ta trenutek ni bil zgolj obred, temveč izraz dejstva, da oblast nad deželo izhaja iz njenega ljudstva in njenega prava. Meinhardova rodbina je Koroško obdržala do leta 1335. Njegov naslednik je bil sin Henrik, vojvod Koroški, ki pa ni bil zadovoljen zgolj z vlogo deželnega kneza. Rodbina je že vladala Tirolski in Goriški, Henrik pa je skušal svoj položaj povzdigniti še višje, na raven kraljestva. Priložnost se je pojavila v začetku 14. stoletja, ko je na Češkem izumrla rodbina Premislav in je nastala dinastična praznina. Henrik je postal češki kralj. Za Koroško je to pomenilo nenavaden položaj. Njen vojvod je stopil na enega najvišjih evropskih prestolov, a to je trajalo le kratek čas. Češka krona je bila preveč dragocena, da bi jo obdržala rodbina iz alpskega prostora. V igro so stopili Luksemburžani in Henrik je bil z Češke izrinjen. Njegova vrnitev na Koroško in Tirolsko ni prinesla miru. Ravno nasprotno, pokazala je, kako ranljiv je položaj dežel, kadar nimajo trdnega dinastičnega zaledja. Največja težava rodbine Goriško-Tirolskih po letu 1295 ni bila pomanjkanje ambicij, temveč pomanjkanje moške prihodnosti. V fevdalni logiki cesarstva so bile Koroška in Tirolska podeljeni deželi, kar je pomenilo, da je imel cesar vedno zadnjo besedo pri potrditvi nasledstva. Henrik je imel hčer Margareto, pozneje znano kot Margareta Maultaš. Ženska dediščina je bila sicer mogoča, a hkrati priročen izgovor za poseg velikih sosedov. Na Tirolskem se je to vprašanje razvilo v dolgo politično dramo. Na Koroškem pa je bila odločitev hitra in usodna. Ko je Henrik leta 1335 umrl, cesar ni potrdil nadaljevanja goriško-tirolske oblasti preko Margarete, temveč je Koroško podelil Habsburžanom. S tem enim političnim dejanjem je dežela Koroška prešla v roke dinastije, ki jo bo obvladovala stoletja. A Koroška takrat še zdaleč ni postala del centralizirane države v sodobnem pomenu besede. Habsburžani so morali deželo najprej usvojiti politično. Potrditi so morali stare pravice, se pogajati z deželnimi stanovi, pomiriti plemstvo in urediti odnose z močnimi cerkvenimi sosedi. Koroška je bila pomembna, a ni bila edina dežela v habsburškem svetu. Prav zato je postala ključni del notranje avstrijskega sklopa, povezave med Alpami, Dravo in potmi proti Jadranu. V prvih desetletjih habsburške oblasti se je Koroška utrdila kot stanovska dežela. To je bil svet, v katerem vojvod ni bil absolutni vladar, temveč se je moral pogajati s plemstvom, duhovščino in mesti. Vsak vladar je moral potrditi stare pravice dežele, vsak nov davek je zahteval soglasje stanov. Koroška se v habsburškem sistemu ni izgubila, temveč se je kot dežela pravno in politično še jasneje izoblikovala. Kot vojvod Koroški je bil leta 1360 na knežjem kamnu ustoličen tudi kralj in cesar Rudolf IV. Habsburški, pozneje imenovan ustanovitelj. Bil je mlad, ambiciozen in izjemno zavesten pomena simbolov. Razumel je, da moč ni le v vojski, temveč tudi v naslovih, pravicah, listinah in v zgodovinskem spominu. Rudolf IV. Je začel načrtno graditi habsburški veliki okvir, v katerega je sodila tudi Koroška, ne kot obrobna dežela, temveč kot eden njegovih temeljev. Habsburžani so si prizadevali dokazati svoj višji rang s sklicevanjem na stare privilegije, ki so segali v obdobje Gorotana, katerega neposredna naslednica je bila prav Koroška.
To je bila politika novega časa, politika listin, simbolov in institucij. Za Koroško je ta prehod pomenil dvoje, po eni strani več stabilnosti v okviru močne dinastične zveze, po drugi strani pa postopno vključevanje v širši notranje deželni prostor skupaj s Štajersko in Kranjsko. Koroška ni več nastopala kot samostojno dinastično središče, temveč kot pomemben del večje konstrukcije. Po smrti Rudolfa IV. Sta oblast prevzela njegova brata Albert III. In Leopold III. Leta 1379 je bila sklenjena Newburgska delitev, po kateri je leopoldinska linija dobila notranje dežele, tudi Koroško. Ta delitev je Koroško odmaknila iz neposredne sence Dunaja in jo še tesneje povezala z južnejšim notranje deželnim prostorom. Leta 1411 je postal notranje deželni vojvod Ernst Železni. Dne 18. marca 1414 se je po starem slovenskem obredu ustoličil na Gosposvetskem polju. V slovenskem jeziku so mu bila zastavljena vprašanja, on pa je odgovoril, da sprejema staro pravdo dežele. Šele nato je stopil pred deželne stanove kot vojvod. S tem je Habsburško dinastijo neposredno povezal z najstarejšim političnim izročilom Koroške, ki izvira iz Gorotana. Ernst Železni je vladal v nemirnem času, ob turški nevarnosti, notranjih sporih in rasti moči grofov celjskih, katerih vpliv se je razširil po velikem delu slovenskega prostora. A prav Ernst je Koroško dokončno zasidral v habsburški sistem ter povezal Koroško, Štajersko in Kranjsko v trdno politično celoto. V 15. stoletju je Koroška prestala težke preizkušnje. Turški vpadi, lakote, kuge in naraščajoče davčne obremenitve so privedli do kmečkih uporov, med katerimi je posebej znan koroški upor leta 1478. Pod Maksimilijanom I., imenovanim tudi zadnji vitez, je dežela stopila v novi vek bolj organizirana, a tudi bolj obremenjena. V nekaj stoletjih je Koroška prehodila pot od mejnega vojvodstva do novoveške dežele. Iz sveta gradov in samostanov je prešla v svet stanov, uradov in vojske, a kljub vsem spremembam je ohranila lastno identiteto in zgodovinski spomin. Še v začetku 16. stoletja jo je kronist Jakob Unrest označil kot pravo slovensko deželo z besedami Das Kärnten ein rechtswindisch Land ist.